Dame in gospodi, reporter Milan, sem ponovno na sidi Resnice. Kot veste, je zakon zunaj, ki prepoveduje, da bi na dolgo in široko ali pa brez vsakega občutka nabirali plodove narave, tudi cvetlice, med njimi encijan, zvončke, regrat in čemaž. Če ga naberete katerekoli od teh preveč, dobite lahko kazen tudi do 1000 evrov in več. Zdaj lahko bi seveda vprašal marsikoga, tiste, ki so zakon pisali, lahko bi šel do inšpektorjev, ampak ne, jaz sem se odločil, da grem do tega, ki v naravi pravzaprav živi, dosti tega vidi in še več tega ve. To je Škrat Bolfenk. Bolfenk, dober dan, lepo, da si vzel čas za mene. Prvo, da ti čist tak mirno povem, da mene boli k*** za zakone. Nadalje me boli k*** za rože. Tretje pa, si nis nič čas vzel za tebe, p***. Ti materna, ker ti si kar prišel, lopovska. Pa dobro, no, ampak tema pa je kar, ne, ljudje se o tem pogovarjajo. Ne smeš preveč nabirati teh rož, ker lahko dobiš tudi jurja kazni in več. Klezaj, resnici na ljubo, da tak pravam lepo reči. Vse to ti zakon je prav. Pa če mimo en drugega požrli, narod bo, narod žere podrast, ti dan storža tu ne moreš najti. Jaz bi tak naredil zakon, ne denar, ker denar tak nakrampajo, ker imajo kredite, ono pa nekak plačajo, se pritožijo, materna pa se tak zvlečejo. Jaz bi tu naredil zakon pipno mrdno, če trgaš, razumeš, pipno mrdno. Razni je treba tu izzet, se pravi novelo nared od 25 do 35 let z velikimi zizami, tam je pipno, pa počakaš, da jaz pridem. Pa pol mrdamo, ne? To edino bi dodal. Aha, torej praviš, da ljudje nimajo nobenega občutka. Pa kako materno ne imajo občutek, če grejo pa 7 kvadratov zvončko potrgajo, pridejo do doma, pa so zvončki že dol z glavami. Pa kaj boš? In to dedi, zraven hodijo dedi, to trgajo. Pa p***ti materna, se ima zvonček med nogami, ali kaj? Ali ti je glava že kimla, kaj ti bo zdaj to ti šop zvončko pomagal, p***ti materna, če ti drugi baboške? Te pa id svetličarno delat, če ima zvonček samo za okras. Kaj bo zvončke nabiral, če kak si jih v trgu so hin? Pa so ja lepši tam, pa encijan pa tako, p***a, zdaj sem videl, en det je 90 kilsko babo na ramah držal tu, zraven mojega onega, da je toto lesno gobo dol jemala, pa kam pri p***i materni, pa to že 60 let ne teglo dava bo na tote lesne gobe, kam vse se miga, še malo Viktor me drži, pa kam so to veliko ritjo posrala ga boš p***i materna, ne gre goba dol, se ne gre dol, srejo, kaj boš na gobo dala? Te se je obrnila, det je tako stonela, govoril, ker je tak imel glavo vriti. Srejo, kaj se obračaš, da smo vrat zlomila, ne gre lesna goba dol, idi v oni obi Bauhaus, kupi si nekaj za 6 evrov. Kupi si palčka p***a ti materna pa bo daj na glavo tegl. Kam lesno gobo dol trgaš? Kam jo boš dal? On je bil vun, svač je bil vriti. On je bil vriti, to nas bo spožrli se bomo, spožrli, razumeš, veje žaga za okras, ono vse. Materno šume ni več, se neko dihat ne bote mogli. Ja vam tak preživel, vi dihat, materna, ne bote mogli, tak se že vsi zamaščeni. Kje vidiš ti rešitev, Bolfenk? Rešitve ni, dok narod čemaš nabira, pa ne vejo niti kaj je to, ker tak smrdi, kaj jo prebrali so, da je zdravilen, pa nabirajo divjega, da dobro ljubijo spošaje, da so celi bulasti, pa namest tega vzamejo telo, te rešitve ni, razumeš? Jaz tak vem, zakaj so dinozauri zdaj zomrli, ker so taki butli živeli, ko so si jajce domov nosili. Zdaj, če en lovil divjega petelina, sreo, kam loviš? Ja doma bi ga imel, da mi poje. Ki si doma? Ja tu S23. Ti materna budala primitivna. Besa si kupi, govedo. Pipno mrdno, razen novela, ne? Dobro, hvala lepa, da nasliš nebo zabite, resnica ni blenica, pa vendar marsikomu smrdi.